Ja, foglove kapljice za oči s metliko so prav posrečena kombinacija učinkovine iz zelo znane rastline, ki v Sloveniji še posebej nosi lepo sporočilo iz Kekčevih časov, namreč smetlika je bila v tistih kapljicah, ki jih je Kekec pehti zmaknil za mojco. No pa seveda v foglovih kapljicah za oči s metliko je dodana tudi hialuronska kislina, ta pa je higroskopična, to pomeni, da zadržuje vlažnost na površju očesa dlje časa. In ta kombinacija teh dveh učinkovin se kaže kot izjemno prijetno. Kar je tudi zelo zanimivo je, da jih lahko uporabljamo večkrat tekom dneva, nam ne ovirajo normalnega dela ali vožnje, skratka so zelo priročne za uporabo in ta priročnost je pravzaprav tista, ki botruje pogosti tudi občasni uporabi foglovih kapljic za oči s metliko. Farmedika, vaš partner pri zdravju.